Učenje z umetnostjo. Od ust do mitohondrija. Procesi in pojmi izraženi v gibu, besedi in podobi. Osnovna šola Stročja vas. Lep pozdrav. Moje ime je Ciril Horjak. V stripovskem svetu sem znan kot Dr. Horovic. Včasih se stvari obrnejo na glavo. Leto 2020 pa je leto, ko so se vse stvari spremenile. In učenci 8. razredov osnovne šole Stročja vas to prav dobro veste. Preden so šole zaprle vrata, ste v telovadnici s plesalko Katjo Kosi pripravljali plesni nastop. Z umetnostjo ste izražali znanstvena dejstva. S pomočjo plesa ste se učili o bioloških in kemičnih procesih v telesu. Profesorica biologije in kemije Danijela Škrobar ter profesorica biologije Nataša Horvatič-Dolamič sta budno spremljali plesni pouk. Zagotoviti sta morali, da so vaši gibi izražali resnico o procesih v prebavnem traktu in celičnem dihanju. Na delo ste se skrbno pripravili, zapisali ste načrte. Pod Katinim vodstvom so nastajali plesni motivi, ki so bili v enaki meri poučni in zabavni. Projekt bi se moral zaključiti z nastopom, v katerem bi povezali vse elemente v celoto. Potem pa je prišla korona. Vaje so zastale, zaključni nastop je bil odpovedan. Da vaše delo ne bi šlo v nič, ste me povabili k sodelovanju. S pomočjo akademskega slikarja in profesorja likovnega pouka Vitomirja Kavčiča ste pripravili niz risb in kratkih stripov. Posnetke plesa sem povezal z vašimi likovnimi izdelki v tale video. Prebavni trakt. Prebavni trakt lahko v grobem razdelimo na 5 delov. Prvi del – ustna votlina, drugi del – požiralnik, tretji del – želodec, četrti del – tanko črevo in peti, zadnji del – debelo črevo. Začnimo z ustno votlino. Mija je tako duhovito narisala nekaj s sladkorji bogatih živil. Pod Katinim vodstvom ste pripravili prikaz tega, kar se dogaja v ustni votlini. Hrana pride v ustno votlino in zdaj jo bodo zobje mehansko razgradili. Pridruži se jim še slina. Tako imamo hkratno delovanje zob in sline z encimom amilazo. V drugem delu pa ste pokazali, kako amilaza prične z razgradnjo škroba v ustni votlini. Zapomnimo si pojme. Ustna votlina, zobje, jezik, žleze slinavke in encim amilaza. Hrana iz ustne votline nadaljuje pot v požiralnik. Mišična stena požiralnika se krči v valovih v smeri proti želodcu. Temu gibanju pravimo peristaltika. Peristaltiko ste izjemno duhovito ponazorili tako, da se vas je cela vrsta ulegla eden poleg drugega, potem pa ste z vrtenjem teles premikali sošolca ali sošolko in s tem odlično ponazorili gibanje hrane. Zapomnimo si pojma požiralnik in peristaltika. S pomočjo peristaltike požiralnik potisne hrano v želodec. Tu se hrana razgrajuje mehansko in kemično. V želodcu se hrana še naprej meša in gnete v valovih peristaltike. Sluznica tvori prebavne sokove in klorovodikovo kislino. Želodčna kislina uniči bakterije, ki so v želodec pripotovale s hrano in naredi želodčno vsebino kislo, kar aktivira encime. Tukaj vidimo, kako prebava v želodcu poteka mehansko. V tem drugem delu pa, kako poteka kemično. Marko je narisal kos hrane in prikazal, kako se ta v želodcu razgradi.
skrati. Zapomnimo si pojme želodec, klorovodikova kislina in encimi. Iz želodca potuje hrana v dvanajstnik, ki je začetni del tankega črevesa. Tu se srečata dve izvodili. Izvodilo trebušne slinavke in skupno izvodilo jeter in žolčnika. Njuni izločki sodelujejo pri razgradnji hranilnih snovi. Hranilne snovi se do konca tankega črevesa razgradijo do osnovnih gradnikov in se vsrkajo v krvožilni sistem. Vita je narisala dvanajstnik. Simbolično je prikazala vstop hranilnih snovi v tanko črevo. Tako mojstrsko pa je peristaltiko tankega črevesa upodobil Gal. Neža je upodobila parado snovi, ki se pomikajo čez tanko črevo proti debelemu. Maščobne kisline, vitamini in minerali, aminokisline, voda, glicerol, glukoza in seveda nerabne snovi. Eva nam svojo risbo prikaže, katere od teh snovi se v tankem črevesu usrkajo. To so glukoza, maščobne kisline, aminokisline in glicerol. V debelem črevesu pa se usrkajo voda, vitamini in minerali. S pomočjo Hanine risbe smo pokazali, kako v jetrih poteka razgradnja škodljivih snovi. Pri alkoholu so jetra le delno uspešna, ker tudi pri razgradnji nastanejo snovi, ki so telesu škodljive. Kaja v svojem duhovitem stripu prikaže, da trebušna slinavka s hormoni, ki jih izloča, uravnava koncentracijo glukoze v krvi. Ups, glukoze je preveč. Hormon inzulin bo poskrbel, da bo le-ta hitreje prešla v celice, kjer je potrebna za pridobivanje energije. Zapomnimo si pojme. Tanko črevo, encimi in dvanajstnik, dokončna razgradnja hranilnih snovi in usrkanje hranilnih snovi v krvožilni sistem. Zadnji del prebavnega trakta je debelo črevo. Tu se usrkajo vitamini, minerali in voda. Iz preostanka vsebine v danki nastane blato. Maksim je dal vse od sebe, ko je narisal ta energični vitamin. Poglejte ga, kar žari od zdravja. Urška je narisala gospodinske odpadke kot metaforo za odpadne snovi, ki se na koncu prebavnega trakta izločijo iz telesa. Vsak konec pomeni nov začetek. To nam svojo duhovito risbo sporoča Alina. Pristanek je bil trd, pravi njen kakec. A nič za to, zdaj imam že nove obiskovalce. In s tem misli seveda na muhe, ki odlagajo jajčeca. Zapomnimo si naslednje pojme. Debelo črevo, usrkanje vitaminov, mineralov in vode, ter nazadnje blato. Celično dihanje. Hranilne snovi so se usrkale skozi steni tankega in debelega črevesa. S pomočjo krvi bodo zdaj prišle do vseh celic telesa. Poglejmo si, kako celice pridobivajo energijo za delovanje. Procesu pridobivanja energije pravimo celično dihanje. Celično dihanje poteka v mitohondrijih, ki so del vsake celice. Za celično dihanje sta potrebna glukoza in kisik. Produkta procesa pa sta ogljikov dioksid in voda. Pri tem se sprošča energija, ki je potrebna za delovanje organizma. Mitohondrij je torej organel v celici, v katerem se proizvaja energija. Zapomnimo si pojme. Celično dihanje, glukoza, kisik, voda, ogljikov dioksid in energija. Operacijo sofinancirata Republika Slovenija in Evropska unija iz Evropskega socialnega sklada.